Na decembrski občinski seji so straški svetniki v drugem branju sprejeli odlok proračuna za leto 2020 in ga dopolnili z amandmajem, s katerim je lista krajanov občine Straža dosegla povečanje postavke za rekonstrukcijo omenjene ceste. Verjamem, da zdaj po tem drugem branju, ko smo bili, da glede na povedano, da bo tudi županja občinska uprava upoštevala naše mnenje oziroma pripravila nek terminski plan, ki bo realno sprejemljiv oziroma definiran glede tega razvojnega programa ceste skozi Vato vas. Dajte župani in občinsko upravo biti do odgovornih v Ljubljani bolj agresivni in naredite tisto, kar oni od vas pričakujejo. Denar je. Če tega ne bo, bomo to lahko vlekli 6 let in pridemo s tem drsnim načinom potem, ne vem, v katero obdobje, vse pa zadeva že leče skoraj 10 let in več. Župan zatrjuje. Urejanje te ceste je umeščeno v sam proračun v sorazmerju, ki ga sofinancira občina Straža. Letos načrtujejo tudi pripravo projekta za ureditev križišča na Volavčah, čim prej želijo začeti še z urejanjem državne ceste, ki v Stražo vstopa iz zahodne strani. Občina bo več denarja, in sicer 20 000 evrov v prihodnjem in 50 000 evrov v letu 2022, namenila tudi za sanacijo skal na Straškem hribu. Predtem se je zgodilo predvsem to, da glede prioritet v občini, mislim, da vseeno neka varnost ljudi ima prednost pred ostalimi stvarmi. Najprej te je gledati na ljudi, potem pa se ostalo lahko čaka. Občina Straža je v preteklih letih že popisala vse pač nevarne skale na Straškem hribu, katere so tudi označene. Sedaj pa je bo predvsem na strani države, da bodo pristopili k pač zavarovanju oziroma urejanju teh nevarnih skal. Za program oskrbe starejših občanov in ureditev prostorov bo prihodnje leto občina namenila 150 000 evrov več, kot je bilo predvideno. Sicer proračun na prihodkovni ravni predvideva dobrih 5 milijonov, na odhodkovni 5,4 milijona, pri čemer slabe 3 milijone namenjajo naložbam.